Hrošč. Nekega dne je Hrošč odšel na sprehod. Srečal je iguana, velikega kuščarja. Dejal mu je: "Iguan, kam pa greš?" Ta je odvrnil: "Kdo te je kaj vprašal?" "Mokr si," je rekel Hrošč. "Kadar hočem, grem v vodo in to te nič ne briga," je odvrnil iguan. "Iguan, tvoje oko je rdeče," je nadaljeval razgovor Hrošč. "Če hočem," je odgovoril iguan, "postane kot ogenj." "Iguan, tedaj, ko sem spoznal tvojega očeta, ta ni jedel hroščev," je rekel Hrošč. "Oh, si ti neumen," je iguan zaključil pogovor. "Čas mojega očeta in moj čas nista ista. Kar skupaj daj noge, da te požrem."